Drugo vprašanje. Spremljam vas že vrsto let in sem navdušena nad vašim pristopom in znanjem. Hvala lepa. Stara sem 52 let in se že 11 let borim z nedoločenimi bolečinami. Šele zadnji 2 leti mi je bolj jasno, zakaj sploh gre. Imam torej kronične težave z zakrčeno diafragmo in iliopsoasom. Bolečina se razvije počasi v nekako 2 urah. Čutim pekočo bolečino okoli spodnjih reber ali pa gre globoko v trebušno votlino. Takrat mi stisne mehur, hodim kar naprej urinirati, želodec in še z različnimi položaji se seli sem ter tja, tudi v QL in erektorje. Najbolj bodi v sedenju in ležanju. Sem vedno bila športnica in zadnja 3 leta delam več kinezoloških vaj, vaje za fascialne linije ter dihalne vaje. Bolečine se 70% manjkrat pojavijo in tudi ko se pojavijo, so milejše ter simetrične, kar je dober znak. Se pa pojavijo, če sem nekaj dni bolj nervozna, plitvo diham in sem napeta. Strah, če dodam še težjo fizično aktivnost, se pojavijo bolečine. Vmes sem lahko tudi 3 do 4 mesece popolnoma v redu. Pomagajo mi dihalne vaje, pitje vroče tekočine, pogrejejo od znotraj globoke mišice, sproščanje, rahle fascialne vaje, samomasaža, visere, počitek 2 do 3 dni in sem v redu. Če mi sami ne uspe, grem k osteopatu ali fizioterapevtki, saj malo kdo zna odpraviti zakrčen iliopsoas in diafragmo. Kakšen je vaš pogled na to težavo? Dejansko vidim cel kup podpornega zdravljenja oziroma cel kup stvari, ki jih počnete zato, da bi bili bolje. Se pravi, ukvarjate se s stvarmi, ki vam olajšajo težave ali pa omilijo težave, in to predvidevam, da vam pobere kar konkretno število ur in tudi energije na splošno. Ne pripelje pa do dejanske ureditve stanja in glede na to, da se s tem ukvarjate že 11 let, sicer ste dosegli kar konkretno izboljšanje, to je 70% izboljšanja, to ni mala stvar, se pravi, to je tudi velik uspeh. Samo po drugi strani pa v bistvu bi v času 11 let morali to že dokončno odpraviti in seveda tudi temu pa tukaj ni tako. Torej, moj pogled na to stanje je, da dejansko s vsem tem, kar ste našteli, da počnete, ne odpravljate vzroka za težave, ki jih imate v zakrčenosti mišic v trupu, se pravi med trebušno, še posebej v trebušni votlini, bomo tako rekli, med trebušno prepono pa medeničnim dnom, ki v bistvu nastanejo takrat, kadar imate kronično povišano potencialno energijo, ki postane že toliko visoka, da postaja nevarna in takrat se v bistvu ta bolečina, ki jo opisujete, da pride, da se razvije pekoča bolečina okrog spodnjih reber ali pa gre globoko v trebušno votlino, se na ta način v bistvu del te potencialne energije, ki jo imate v notranjosti trebušne votline, spremeni v bolečino in na ta način v bistvu zmanjšate napetost v notranjosti trebušne votline in prehodno uredite stanje, ga spremenite, ga izboljšate, samo ne ostane pa trajne spremembe. Se pravi, dejansko je okolje, v katerem živite ali delate, takšno, da kar naprej v vas sproža pretiran telesni odziv, pride do tega, da pretirano dvigujete napetost v trebušni votlini. To se pa zgodi takrat, kadar je oseba v okolju, ki njeno telo ovira, ogroža ali moti ali omejuje in se v njem ne počuti v redu. Se pravi, dejansko telo s tem pritiskom, ki ga ustvarja z dvigom mišičnih tonusov in potem skladišči življenjsko energijo v trebušni votlini ter s tem dviguje tlak v trebušni votlini in potencialno energijo v trebušni votlini, v bistvu ustvarja potencialno energijo in vam daje potencial, se pravi možnost,
da uporabite simpatično vedenje, simpatičen način delovanja avtonomnega živčnega sistema in da z bojem ali begom vplivate na okolje, da ga spremenite ali pa z begom greste ven iz okolja, v katerem se ne počutite v redu oziroma na vas deluje negativno in spravlja vaše telo v stisko. Seveda, ker se to verjetno dogaja že od majhnega naprej, ste se pač naučili to potlačiti, ustvariti temu primerno zakrčenost v trebušni preponi, v ramenskem obroču, prsnem košu, verjetno tudi potem dol v spodnjem, glede na to, da iliopsoas zraven v stegnih, notranjih stegenskih mišicah, sprednjih stegenskih mišicah še posebej. In seveda pri iliopsoasu pa takih bolečinah, ki jih vi navajate, ko delam s strankami, ki imajo tak vzorc bolečin ali pa kronično ponavljanje takih bolečih stanj, je vedno prisoten strah pred potjo naprej. Ker zakrčen iliopsoas v bistvu pomeni, da se oseba ne upa, ne zna ali pa ne more narediti dokončnega koraka naprej in z kratkim in napetim trebušnimi mišicami in iliopsoasom dejansko se izkrajša korak in se ne more od noge odriniti naprej v nekaj novega, v prihodnost, v drugačno prihodnost in pol se ji v bistvu skrajša korak in hodi vedno bolj na kratko. Taka oseba pa v bistvu drobi in skozi nekaj spreminja, pa dodaja, pa milijon stvari poskuša, ampak ne naredi pa tistega odločilnega koraka, da bi presekala in rekla, ok, zdaj pa to tako naprej več ne gre in grem zdaj pa v drugačno smer. In ker tukaj v bistvu vse to, kar ste napisali, da počnete, da kontrolirate bolečine, da niso premočne ali pa da so kakor toliko v redu, je toliko enih stvari, ki jih dodajate v svoje življenje, da bi se potem po zakonu o ravnovesju morali vprašati, kaj bi morali pa iz tega ven vzeti, da bi odvzeli. Sprav, ne kaj naj dodam, da mi bo bolje, ampak kaj naj odvzamem, da mi bo bolje, ker je tukaj, mislim, da bistveno večji problem oziroma še bolj natančno, kaj naj pustim za seboj, da mi bo bolje v prihodnosti. In to je spet pustiti nekaj za sabo, pa spet povezano s tem, kako narediti korak naprej ali stran od tam, kjer sem, ali v tem, čem sem, tukaj govorimo potem spet o begu ali pa premiku. In zakrčen iliopsoas seveda omejuje, hkrati pa tudi diafragma, ker diafragma ima zelo velik vpliv na premikanje prsnega koša. Premikanje prsnega koša ima pa zelo velik vpliv na to, kakšen korak imamo, kako hodimo, ali nam je korak dolgi, ali nam je korak kratek, ali nam je korak siguren, ali nam je korak nesiguren, smo odločni, ali smo prestrašeni in tako naprej. In recimo, če boste šli k učitelju 3. ali 4. stopnje na aktivno individualno obravnavo, seveda vam bo lahko pokazal, oziroma vam bo lahko skozi protokol 7 ali pa protokol 8 pomagal sprostiti iliopsoas in trebušno prepono kot tako, da boste pa lažje tudi stopili naprej in boste v bistvu lahko začutili sploh, koliko sami sebe s to kronično zakrčenostjo in podzavestnim strahom pred odločitvami, dokončnimi dejanji in temu, da je pač v določenem trenutku potrebno določeno vedenje, določen odnos takšen, kot je, če je neustrezen, pustiti za sabo in ga spremeniti v drugačnega, ga pa prekiniti. In seveda potem bo tudi vsa to podporna dejanja, ki jih imate cel kup, vedno manj potrebna, ker boste svoj čas pa pozornost dejansko usmerjali v to, da bi uredili in odpravili tisto, kar je v resnici problem od spodaj, v temelju, in potem boste manj časa usmerjali ali pa osredotočali v
to, kaj še narediti, da me ne bo bolelo, čeprav vas v bistvu telo konstantno sporoča, da stvari niso v redu in da na tak način, kot je, tudi ne morejo biti v redu, oziroma ne bojo v redu.